ki bodo nekako deležni sadov takšnih ali drugačnih te reforme. Največ podpore pa ima med starejšimi od 55 let, kar je tudi nekako pričakovano, ker njih se te spremembe se jih bojo nekako najmanj zadevale. Te reformi večinsko nasprotujejo voljivci vseh strank, ne, tako vladnih kot opozicijskih, ne, pri čemer pa je nasprotovanje opozicije tukaj še izrazitejše, kar je nekako spet pričakovano, ne, da je opozicija bolj kritična do določenih vladnih ukrepov kot pa vladajoča koalicija. Potem naslednje vprašanje, ki smo ga agentirancem zastavili, je to iz tega našega železnega repertoarja, se pravi, glede podpore aktualni vladi Boruta Pahorja. Ne. In tukaj vidimo, da je v bistvu izrazito prevladuje, izrazito večji je delež tistih, ki vlade ne podpirajo. Teh je v bistvu dve tretjini. Ne. Medtem, ko vlado podpira zgolj 26% naših anketirancev. Ne, in tukaj je pred nami nek graf, ki kaže gibanje podpore oziroma nepodpore vlade skozi mesece, od, recimo, nekim, koliko je to zadnjem letu in pol. Ne, in vidimo, da se je od zadnjega meseca nekako povečal ta razmak, so se nekako razprle tele, recimo, škarje med podporo in nepodporo, korist nepodpore, se pravi, nepodpora je tukaj precej zrasla, oziroma je značilno zrasla med tem, ko podpora je upadla. Ne. No, tukaj lahko ugotavljamo tudi, da so ženske tukaj se nekako teže opredeljujejo glede podpore oziroma nepodpore kot pa moški. No, potem naslednje vprašanje je drugo iz tega našega standardnega nabora in sicer gre za podporo političnim, slovenskim političnim strankam v primeru, recimo, da bile volitve nekako naslednjo nedeljo, ne, to je to standardno vprašanje, ne, in tukaj nekako vidimo, ne, da je Slovenska demokratska stranka, največja opozicijska stranka, precej trdno, krepko na prvem mestu, da je tukaj skoraj 7% razlike med njo in stranko, ki sledi, se pravi, največjo vladno stranko SD, potem sledijo druge stranke, se pravi Demokratična stranka upokojencev, Nacionalna stranka, Ljudska stranka in tako naprej. Če recimo pogledamo tele številke, nekako vidimo, da se precej ujemajo z rezultati zadnjih lokalnih volitev glede deleža, ki so ga dobile stranke na državni ravni. Tam je bilo nekih 6% razlike na vrhu, tukaj je še nekoliko več, ne, tudi stranke si po vrstnem redu kar precej sledijo. Edino mogoče odstopanje je tukaj pri Slovenski nacionalni stranki, ki je dobila zelo majhen delež glasov na lokalnih volitvah, tukaj je pa še vedno pri nekih koliko 5%. Ne. Kar pomeni, da je dejansko to stranka, ki lokalne volitve ne pomenijo kaj dosti, ne, ki štarta na državno raven. Je pa, kot smo videli, ne, še vedno precej velik delež tistih, ki nekak niso opredeljeni ali pa ne bi šli na volitve. Ne. Tukaj je naslednji grafikon, ki nekako kaže delež, delež recimo opredeljenih glasov, ne, se pravi, če odštejemo tiste, ki so neopredeljeni ali pa ne bi volili. Ne. In tukaj vidimo, recimo, da so, recimo, če pogledamo tisto črto, na kateri piše parlamentarni prag, ne, tukaj lahko ugotovimo, da dve od strank, ki smo jih tukaj vzeli v obravnavo, se v tem trenutku ne bi uvrstili v parlament, sicer Nova Slovenija in pa Slovenska in pa Zares, s tem, da pač Nova Slovenija ni tako daleč od tega praga, medtem ko Zares je kar precej oddaljen tukaj, ne, kar se tega tiče. Ne. No, naslednji grafikon tukaj kaže, oziroma naslednji graf kaže nekako gibanje podpore posameznim političnim strankam in tukaj vidimo, da v zadnjem mesecu so se nekako te škarje, kar se tiče podpore največjim dvem strankam, malo razprle, ne, se pravi, delež podpore SDS-u je narastel, medtem ko delež podpore SDS-u je upadel. Potem nekaterim strankam, recimo Desusu je podpora, vidimo, kar strmo zrasla, podobno recimo velja za Ljudsko stranko, medtem ko recimo podpora novi, recimo zadnjima dvema strankama, se pravi Zaresu in Novi Sloveniji, nekako stagnira, kot tukaj lahko vidimo. No, če pogledamo zdaj, kdo nekako podpira neko posamezno stranko, ne, recimo, kar se tiče podpore po spolih tukaj, največ podpore med moškimi uživa Slovenska nacionalna stranka, Desus uživa značilno izrazito podporo med ženskami, potem, kar se tiče izobrazbene strukture, poklicno izobraženi nekako nadpovprečno podpirajo Slovensko demokratsko stranko, podpovprečno pa Socialne demokrate,
Potem, kar se tiče podpore stranki Desus, upada leta za stopnjo izobrazbe in narašča v starosti, predvsem sledno je nekako razumljivo, ker je pač to stranka, ki se kot deklarira kot stranka, ki zastopa interese upokojencev. SD nekako, če gledamo zdaj podporo po v skladu z recimo dohodki, ki jih imajo posamezniki, tukaj SD nekako uživa največjo podporo med tistimi brez lastnih dohodkov, SD, S pa med tistimi z nekimi dohodki tam od 500 do 1000 evrov, se pravi neki sredi, okoli povprečja pa malo pod tem, ne. Nekako največjo podporo ima SDS v tako eni srednji generaciji, ne, med tem, ko v tej generaciji, SD, govorimo o SDS-u seveda, med tem, ko ima stranka socialnih demokratov v tej kategoriji relativno najmanj podpore. Potem, poleg tega našega standardnega vprašanja glede podpore aktualnim strankam, ne, tistim, ki obstajajo, smo zastavili neko tako mogoče malo precej hipotetično vprašanje, ali pa mogoče celo ne, z neke srednjeročne perspektive. Namreč tukaj smo dali anketirance na voljo možnost, recimo hipotetično možnost, da če bi nastopile na volitvah poleg teh omenjenih strank še nekatere nove stranke, ne glede na to, kako bi se imenovale, ne, ampak stranke, ki bi jih vodile določene osebnosti, ki so na tak ali drugačen način v javnosti prepoznavne, če bi mogoče jih podprle na teh volitvah. Tukaj smo nekako predlagali recimo kot možnosti stranko Zorana Jankoviča, ki v tem se kar dosti govori v javnosti, sploh po njegovi zmagi na županskih volitvah, ali bi lahko on svojo stranko se prebil tudi na recimo na državnozborskih volitvah. Potem stranko Gregorja Viranta, tudi pred časom so bile neke razprave o tem, ali bi lahko Gregor Virant iz svojega zbora za republiko, ki ga vodi, ustanovil neko svojo stranko. Potem pa tukaj sta še dve osebnosti, ki smo jih izpostavili, sicer Mateja Lahovnika, ki je pred časom izstopil iz vlade in stranke, zares je šlo za najbolj priljubljenega člana vlade, ne? In tukaj je tudi kar dosti spekulacij v javnosti, kaj bo on počel, kako bo nadaljeval kariero ali bo mogoče kakšno svojo stranko ustanovil. In pa Rada Pezdirja, ki je nekako v zadnjem času v javnosti tudi kar precej prisoten s tem svojim združenjem za pravno državo, kako se že temu reče. Ne? In tukaj nekako vidimo, ne, da bi med temi recimo hipotetičnimi možnosti kar znatno največ podpore dobila stranka Mateja Lahovnika. Ne? Potem sledi stranka Rada Pezdirja in šele na tretjem mestu je tukaj neka potencijalna stranka Zorana Jankoviča, ne? Ker se pravi dubu, bi dobila manj podpore kot recimo stranki, ki bi jo vodila Lahovnik in pa Pezdir, kar je nekako precej presenetljivo glede na sploh to, da je Janković bil v zadnjem času precej usponil s to gladko zmago na volitvah. Se pravi, ta rezultat zanga verjetno ni ravno najbolj dobra novica in nekako najmanj od teh najmanj glasov bi dobila stranka Gregorja Viranta. Če zdaj spogledamo nekoliko kdo bi bili volivci teh stran glede na posamezne demografske karakteristike, ne? Nekako med mlajšo generacijo bi dobila nadpoprečno podporo stranka od Zorana Jankoviča, Pezdirjeva bi pa dobila podpoprečno podporo. Janković v veliki miri črpal sedanje glasove največje vladne stranke, se pravi SD-ja, medtem ko Virant pa glasove SDS-a, kar pomeni, da nekako volivci obadva recimo politika, potencijalna voditelja stranke, vidijo kot izrazito opredeljena, ne, se pravi enega, ki da sodi na levo, drugega pa na desno polovico slovenskega političnega spektra. Medtem ko največji potencial za pridobivanje nekih neopredeljenih volivcev, pa tistih, ki ne volijo nobenih aktualnih strankov, bi imel pa tukaj Matej Lahovnik, ne, se pravi on ima največ nekako možnosti, da črpa iz tega bazena neopredeljenih. Potem naslednje vprašanje, aktualno, ki smo ga zastavili, anketirancem je bilo, kdo je po mnenju njih najbolj primeren za predsednika vlade. Ne? Tukaj smo jim ponudili tri imena in sicer aktualnega premijeja Boruta Pahorja, bivšega premijeja Janeza Janšo in pa ljubljanskega župana Zorana Jankoviča, ki se ga pogosto tudi omenja kot možnega bodočega premijeja. In tukaj vidimo nekako, da je slaba tretjina, oziroma skoraj tretjina volivcev bi izbrala Janeza Janšo, se jih zdi nekako najbolj primeren. Potem sledi
Zoran Janković in na zadnjem mestu je Borut Pahor, medtem ko recimo četrtina je takih, ki menijo, da noben od teh ni primeren za predsednika vlade. 14, ja. Bahor ima 14, Janković 23, Janša pa 31. No in spet nek podpora oziroma mnenja o primernosti za premijeja glede na posamezne karakteristike. Ne. Tukaj nekako ima Pahor nadpovprečno podporo med ženskami, Janša, med moškimi. Pahor ima nekako nadpovprečno podporo med osnovnošolsko izobraženimi, Janković med nekako srednje, višje in visoko izobraženi, visokošolsko izobraženimi, medtem ko Janša med poklicno izobraženimi. Pahor ima nekako največjo podporo med tistimi, ki nimajo svojih dohodkov in tistimi, ki imajo neke dohodke med 500 in 1000 evrov. Janši pa nekako podpora upada z višino pač dohodka. In pa, kar se tiče nekako strankarske podpore oziroma podpore tem potencijalnim premijejem glede na strankarske preference, tukaj vidimo, da 45% volivcev SD-ja podpira Pahorja, se pravi manj kot polovica podpornikov te stranke, tretjina od teh bi podprla Jankoviča, medtem ko recimo pri stranki SDS, ki jo vodi Janez Janša, pa je ogromna večina, se pravi 86% volivcev tistih, ki bi predsednika te stranke podprla oziroma ga vidi za najprimernejšega predsednika vlade. No, s tem smo prišli do konca naše našega novembrskega slovenskega utripa. Sedaj se vam seveda s kolegom Rončevićem na voljo za vaša vprašanja. Izvolite. Vprašanje, če gre za samo spremembo oblasti, spak v smislu levo, desno, ene zelo. Zakaj smo se sploh... Da se naveličeni sedajni pogledali. Da, težava, mislim, zakaj smo sploh razmišljali začelo temu vprašanju. Niti ne toliko zaradi špekulacij, ki se pojavljajo v politiki, v medijih, o neki morebitni novi stranki, ljubljanskega župana, pred časom Gregorja Viranta v kontekstu zbora za republiko. Z vidika raziskovalca nam je bil zelo zanimiv fenomen zelo velikega deleža teh, ki ne bi šli na volitve ali neopredeljenih. To seveda nakazuje neko naveličenost, niti ne bom rekel z obrazi. Se imamo primere, ko politiki nekateri desetletja vedrijo in oblačijo, ne? Ampak gre bolj za naveličenost z nekim, bom rekel, načinom dela, z dogajanji v politiki. Ne? In dejstvo je, da si volivke, volivci želijo nekih novih imen, pa ne imen zaradi imen, ampak nekega novega pristopa. Ravno zaradi tega sta v bistvu tako veliko, veliko podporo dobila Lahovnik, ker je bil priljubljen, je moral vlado zapustiti, ker tako se je javno prezentiral, je želel pač, da se drugače dela, ali pa na drugi strani je Rada Pezdirja, ki bom rekel, nastopa kot neke vrste Robin Hood. Ne? On je mogoče ta hip neke vrste Robin Hood slovenske politike za svojim društvom za pravno državo. Po drugi strani pa recimo Gregor Virant in pa Zoran Janković, njih očitno populacija dejansko pojmuje kot del nekega slovenskega političnega establishmenta. En je ljubljanski župan z zelo jasno deklariranimi političnimi stališči, tudi trdi, da ni politik. Na drugi strani Gregor Virant kot minister, daljše obdobje, tako naprej. Ne? No, na eno stvar je treba opozoriti, ne? Recimo te dve vprašanje oziroma ta dva grafikona, ki smo jih videli, se pravi tega prvega standardnega in tega drugega za temi potencialnimi novimi strankami, tega ni mogoče čist nekako avtomatično združevati oziroma nekako sklepati, da bi recimo stranka Mateja Lahovnika dejansko dobila 22 ali koliko procentov je bilo, ne? Ker to sta bili dve vprašanje, ki smo jih zastavili. Ne? In če bi dali te stranke vse na isto lestvico, bi bili verjetno nekoliko drugačni rezultati. Ker mi smo jih anketirance tukaj vprašali, ne? V primeru, če bi poleg teh strank nastopile še te stranke, mogoče so mnogi tisti poleg teh pozabilne in so skrga, te rezultate je nedvomno treba z nekaj
nekim zadržkom vzeti. Ne? Vendar pa neka razmerja, predvsem razmerja med temi recimo hipotetičnimi strankami, ne, ki so se vzpostavila, pa so nekako precej zanimiva. Ne?